Kraljestvo živali delimo na vretenčarje in nevretenčarje. Najprej bomo spoznali nevretenčarje, kamor spadajo tudi ožigalkarji in mehkužci. Nevretenčarji nimajo vretenc, kar pomeni, da nimajo hrbtenice. So največja skupina živali. Sem sodijo gliste, mehkužci, ožigalkarji, iglokožci in žuželke. Danes bomo spoznali mehkužce in ožigalkarje. Ožigalkarje poznamo kot plavajoče meduze in morske vetrnice. Ožigalkarji imajo ožigalke, v katerih je strup. Če ožgejo človeka, je lahko to zanj zelo nevarno. Poglejmo si nekaj ožigalkarjev. Prva je rdeča morska vetrnica. Potem je voščena morska vetrnica, veliki klobučnjak, mesečinka, morska cvetača, korale in uhati klobučnjak. Druga vrsta so mehkužci. Že njihovo ime nam pove, da imajo mehko telo. Lahko imajo zunanje ogrodje. To so školjke in polži. Kakšna je razlika med njimi? Kot lahko vidimo, imajo polži ogrodje ali hišico iz enega dela, školjke pa iz dveh delov. Zato je napačno, ko rečemo na morju, ko iščemo školjke, ko najdemo polžka, da je to školjka. Druga vrsta mehkužcev pa so glavonožci, ki jih verjetno vsi poznate, če ne drugače iz domače kuhinje ali restavracije. To so hobotnica, sipa in ligenj. Ti imajo ostanke lupine v notranjosti telesa, na primer sipina kost. Verjetno ste že vsi slišali za nekatere od teh živali, niste pa vedeli, da se imenujejo nevretenčarji in da nimajo hrbtenice. To ste se naučili danes.